Mate bro, v moji družbi je zdravo. Lepo pozdravljeni. Čeprav je zunaj še zima, ti predstavlja že medpoletni hit. Kaj to pomeni? Ja, se to je ravno pravi čas za medpoletni hit, torej med obema poletjama. Med unim, ki je minilo in med tem, ki še pride. Ne? Se to je malo hecu rečeno, ampak ne pa čisto. Si tudi zato malce pospešil tempo? Ja, da prej pride, imaš prav, bravo. To, v bistvu, to se pa še nisem spomnil. To pa še ne. Nova, ki si jo poslal, je tista. Tako. Katera? Je tista najbolj usodna, ne? Tista najbolj usodna. To pa je v bistvu pri vsakemu drugačne. To sploh ni nujno, da je vezano na osebo. To lahko je čist kaj drugega. Ne? Pač tisto, kar te lahko in vzdigne in kdaj tudi malo spusti. In to običajno pride poletje. Tako, moja tista pride poleti, ja. So tudi zato malo bolj latino-karibsko obarvani ritme? Se ti zdijo? Ja, na trenutke. Čeprav ne tako, ne tako značilno, kot je bilo to pri tebi v preteklosti. Meni se zdi taka ohcet akustične kitare z ritem mašino tole. Ne? Malo čudna kombinacija, ampak se mi zdi, da nekako na koncu je izpadlo, da dobro funkcionira vse skupaj. Pa še taki neki eurosong, balkanski back vokali so... za kire se moram zahvaliti zboru naše drage ustvarjalnice glasbene kot Dolina Miru in pa tudi posebej še Saški Matajić in pa Nini Obradović. Boš pesmi nadel še poletni video? Video za to pesem žal ne bo, pač nekakje situacija taka pri nas, da prav za vsak video, za vsako pesem je težko narediti video in tudi na koncu ni tako kot pri radijih, a ne, kjer se vseeno še da nekje pesem predstaviti. Težko je kje danes tam današnji tudi ta video spot potem zasukati, a ne, na TV ali pa kaj podobnega. Berem pa tudi, da prejšnja dva singla dobivata remiksa. Res je. In to je tudi mogoče en razlog, zaradi katerih nisem spota delal za tega, ker imata oba prejšnja res dober spot. Nastaja pa v bistvu oba sta že čist pri koncu. Preblizu pleševa je tak, da se pleše še bližje. Na lofa jutro smo pa obrnili na tako rege velje, tako da to bo pa res zanimljivo. Berem pa tudi, da se na obzorju svetlika album. Tako, ja. Skladbe se zbirajo, vedno več jih je, ene so že konc, ene so še v nastajanju, tako da edina smiselna stvar je, da se naredi album Plata, kot jaz rečem. Ampak do tam še kakšen singl? Sigurno. Vsaj ta dva remiksa bosta do tam mogoče, pa tudi kak singl, to pa še nismo izplanirali, ja. Bo pa sedaj ta nova tudi v našem radijskem etru, zato imate bro, bo tista? Upam, da bo prava, upam, da bo tudi za koga izmed vaših poslušalcev, ta pesem, tista, ki jo bo, upam, da vedno znova rad slišal na vaših in še kjerih drugih kanalih. Bila je tista ljubezen, ki vse ti da in vse lahko vzame. Edina lepa bolezen, ki dušo prej in srce uname. Spoznala sva se na pomolu, smejala se na pesmi v molu. Spoznavala nove občutke, se v njih utapljala, kradla večnosti trenutke, skupaj ure ustavljala. Bila je tista ljubezen, ki vse ti da in vse lahko vzame. Edina lepa bolezen, ki dušo prej in srce. Da odhaja, šel je njen čas. Ni napisano v zvezdah naj traja, vedno tiši je njen glas. Objem kot val objame skal, le v spominu je tje. Lahko samo gledam jo, kako gre, ime je poletje. Bila je tista ljubezen, ki vse ti daj
se lahko vzame. Edina lepa bolezen, ki dušo prej in srce vname. Med nama, med nama, med nama so dolge sence in kratki dnevi. Med nama, med nama, med nama so oguljeni zimski napevi. Najin rt ob morju vrtam zarveške. Spomine sva pustila, bila je to tista idila prelepo, da se ne bi ponovila. Objem kot val, objame skal, le v spominu jetje. Lahko samo gledam jo, kako gre, ime je poletje. Bila je tista ljubezen.